pozdravljeni. Sem Aleksandra Saša Drole, bolj poznana kot je jasnovidka, vizionarka. V zadnje čase pa ste mi sami dali to ime, karmični svetoval. Pa poglejmo, kakšna je karma gospoda Pahorja. Analizirala sem 3 življenja. Spisala sem 8 listov strani, ampak tukaj bom povedala le tisto najpomembnejše. In sicer, v zadnjih 3 življenjih, pred tem, je bil vedno, karkoli je počel, s čimrkoli se je ukvarjal, preživljal, vedno je bil inovator, vizionar. In nek začetnik, nekdo, ki je prebijal led na nekem področju, na tistem, s katerim se je pač ukvarjal. Začnimo s prejšnjim življenjem. Začelo se je v Franciji in takrat je bil, ampak ne on, njegova duša, bo moram povedati, eden najuspešnejših zdravnikov tistega časa. Zdravil je mnoge ljudi, pomagal je vsem, tako tistim, ki so imeli denar, kot tudi tistim, ki pač ga niso imeli. Vendar se mu je, hočem povedati, da je bil eden najuspešnejših znan daleč naokrog po celi Evropi, pa še dlje. Vendar se mu je takrat zgodilo, da je nekdo iz članov njegove družine zbolel in temu članu ni mogel pomagati, nekar je umrl. Na to je njegova duša iskala še globlje resnice, znanja, modrosti v zvezi z zdravjem in s to stroko širom okrog po svetu. In tako se je pridobil spet nove izkušnje, ampak počutil se je nepopolnega in neizpolnjenega. Če pogledamo danes, recimo taka duša, govorim primer, da izjemno duša ima spomin, se zapomne nekaj, nima znanja, nima razuma, ampak ima spomin, dušni spomin in to se odseva potem tudi v življenju posameznika. Tak človek, recimo, se zelo rad ukvarja športom, skrbi za zdravje, naredi maksimalno za to, da lepo zgleda, da je zdrav, vitalen in tako naprej. In še nekaj ostane, ko so dobra semena karme, še nekaj ostane, kaj lahko naredim za druge. Ker ko duša spozna, kako lepo je, ko lahko narediš nekaj koristnega, nekaj, po čemer se te ljudje zapomnejo, dobesedno postaneš zasvojen s tem. To sem sicer od ene znane glasbenice slišala, da človek lahko postane zasvojen s uspehom, da ona pač že tako uspešna in bogata, da ne bi bilo treba enkrat v življenju stopiti na oder, ampak vseeno gre, kar rabi ta adrenalin. No in to, po čemer duša krepeni, je ta adrenalin, da bi širil svoje znanje, modrost in da bi prispeval za dobrobit. Čeprav moram reči, da duše se pogosto menjajo, ne ostane isti poklic, pogosto zamenja drug, ampak ostane tendenca. Tendenca pomeni nagnjenje k nečemu, da bi to speljali naprej. Se pravi, želja po pomoči, želja po koristi, želja tudi po aplauzu, po slavi. Če pogledam nekaj življenj nazaj, in sicer se je zgodilo takole, da se je rodil, oziroma njegova duša, kot otrok, ki je odraščal brez staršev, sirota. Ta duša je hrepenela po temu, da bi našla toplino družine, da bi našla ljubeče zavetje v svojem domu. Vendar, ko se to ni zgodilo, je vso svojo moč in energijo, mogoče, da bi postal nekdo, da bi se lahko identificiral z nečim, ker poznam otroke brez staršev, tako mogoče se še bolj potrudijo nekateri, da jim na drugih področjih uspe, si je takrat
ustvaril podjetje. In bil eden uspešnejših obrtnikov spet tistega časa in na ta način se pravi uspel zaključiti svoje življenje. Vendar ni bil zadovoljen s krivicami, ki so se dogajale v tistem času, ker vemo, da če kdo jamra, v kakšnem času živimo, pa ne pogleda zgodovino nazaj, mislim, da našim mamam, pa babicam, pa prababicam ni bilo tako lepo, kot je nam. Ja, od takrat je ostalo hrepenenje po duši. In potem se je včlanil ali upisal ali pristopil k eni religiozni skupini, kjer naj bi tudi deloval kot dober predstavnik te skupine. Vendar je bil ravno tako razočaran nad vero in religijo in izstopil iz te skupnosti, brez da bi spoznal to delovanje resnično te skupine. Tam so ostale določene zaprisege in obljube, ki dušo ovirajo še danes. Ne? No, tako o tem primeru. Če pogledamo, na primer, to sem se učila od svojih duhovnih mojstrov, to nisem jaz kanalizirala karmo Sigmunda Freuda. V enem življenju je bil zaprisežen celibatu, popolna abstinenca, brez ženske, brez ljubezni, brez seksa. V naslednjem življenju se spomnimo to revolucionarno idejo Sigmunda Freuda, kako s spolnostjo pozdravimo skoraj vse psihične bolezni. No. To je bilo, mislim, leta 1930, tam okrog 33, ko so odkrili tudi planet Pluton, ki vlada škorpionom. Ta misticizem, ta povezava z določeno energijo, nam da v pogled, ko govorim zdaj o Plutonu v tem času, nam da v pogled v vid v zakulisje določenega dogajanja. Ker Pluton predstavlja nezavedno v človeku. Predstavlja mistično rojstvo, predstavlja smrt. In vemo, da je gospod Pahor rojen prav v času vladavine tega Plutona. Ampak spet ne bi enačila vsa astrološka znamenja, to je samo Sonce. Mi imamo recimo v karmični diagnostiki upoštevamo vibracije, ki se shranijo, naše biopolje, ki jih prenesemo z prejšnjega življenja. Po domače takole, frizer oceni kvaliteto tvojih las, zobozdravnik oceni kvaliteto naših zob in v razvozlavanju karme ocenimo kvaliteto oziroma semena, pa tudi pomankljivosti prejšnjih življenj. No in vsa ta dobra semena, vse te karmična dobra semena se stavijo našo darmo. To je potem naše poslanstvo, za katerega se nam zdi vredno živeti tukaj in zdaj. Kako bi vi začutili svoje poslanstvo? Kaj mislite, kaj je to? Pa sem jaz dobila že mnogo odgovorov, ampak tokrat bi rada, da mi vi vaše odgovore posredujete na mail. Kaj vi mislite, kako začutite vaše poslanstvo? Se pravi, o darmi bomo še predebatirali tudi v elektronski reviji Vizionar. Vabljeni tudi na mojo Facebook stran. Hvala, srečno.